Dober večer. 1. maj je mednarodni praznik dela, dan, ki ga praznujejo in obeležujejo po svetu že od leta 1890. Budnice, nageljni, mlaji kresovi, rdeče barve. Vse to je 1. maj, delavski praznik. Igor Iljaš, koordinator območne organizacije Zveze svobodnih sindikatov Slovenije za Dolenjsko, Belo krajino in Posavje, dobrodošli na praznični dan in dobro večer. Dobar večer, vam in gledalcem. Kakšni občutki vas prevevajo ob 1. maju v mednarodnem prazniku dela? Glejte, sem ponosen, da lahko skupaj s kolegi, z obiskovalci prvomajskih prireditev, ki smo jih organizirali na 1. maj, ohranjamo tradicijo delavstva in obujemo spomin na marsikater krvavi dogodek, ki se je dogajal in tudi temu posvečen 1. maj. Tako da sem ponosen, da to tradicijo lahko ohranimo naprej. Kaj odgovarjate tistim, ki zagovarjajo neko stališče, da je pomen delavskega praznika v teh današnjih časih zvodenev? Ne bom rekel, da je zvodenev. Pač zraven vsake stvari, ki se obuja oziroma ki se ohranja, je tudi del komercialni zadev, brez katerih te stvari ne moramo pelati, tako da mogoče iz tega naslova nekdo to tako gleda. Ampak kljub temu, na ta dan se tako po televizijah, tako v živo ljudje srečujejo in poudarjajo pomen delavstva in delavskega razreda. Koliko je pomembno ohranjanje te tradicije? Dejali ste mi, da vedno več mlajših prihaja na vaša srečanja. Definitivno je pomembno, da se delavstvo združuje, ker tako se nekatere stvari le skupno dajo ohraniti v nekem nivoju, ki ga zdaj trenutno imamo. Letošnje sporočilo v 1. maju, torej mednarodnem prazniku dela, je poudarek na socialno solidarnost in njen pomen. Geslo v letošnjem letu je ste boj zate. Ali je res tako slabo, da je potrebno poudariti ta socialno solidarnost? Ne bom rekel, da je slabo. Definitivno smo sindikati vpeti v skoraj da vse pore družbenega življenja, tako tudi v zakonodajno področje, ne neposredno, ampak pri vsaki spremembi zakonodaje, predvsem smo pozorni na socialno zakonodajo, smo preko ekonomsko-socialnega sveta tako ali drugače vključeni, tako da, če se pri kakem sprejemu, rečemo, socialne zakonodaje od zdravstva, pokojninske, davčne, na koncu koncev, kaj takega dogaja, je pomembno, da sindikati, ker pač nismo zakonodajalec, ampak lahko z skupno, z maso ljudi, tudi nekatere stvari zaustavimo ali pa skušamo spremeniti na bolje za delavce in državljane. Kaj ste skušali letos ob prvomajskih praznovanjih s tem geslom spremeniti, poudariti, izpostaviti, upozoriti? Definitivno ena od večjih zakonodajnih sprememb v letu 2024, ki se bo dogajala, je sprememba pokojninske zakonodaje, kjer definitivno zagovarjamo. 40 let delovne dobe je zadosti za, recimo, primerno pokojnino. Živimo v času izjemnih napetosti, negotovosti. Dnevno smo priča od vojnih grozot, podnebne spremembe, draginja, visoke cene in tako naprej. In v vsem tem vrtiljaku, kakšna je vloga sindikatov in sindikalnega organiziranja? Definitivno zdaj na te katastrofe, ki rečemo od vojnih in drugih razmer, ne moramo vplivati. Ne? Je pa dejansko, ne vem, pri draginji skušamo opozarjati, pritiskati na vlado oziroma zakonodajalca z protesti oziroma protesti, bolj za enkrat bolj z nekimi notami pa preko ekonomsko-socialnega sveta, da se te pritiski na nižji sloj prebivalstva, med katerimi je tudi veliko število delavcev, ublaži, ne, z razno raznimi pomočmi in s temi stvarmi. Ne. Zdaj, vojne razmere ne moremo spremeniti. Vemo pa, da če dalje bolj prihajamo na nek
zeleni vir energije, vsega tega, ne, kar neposredno tudi vpliva na delovna mesta. Ne. Morate vedeti, da tudi v našem bazenu, tule, od Novega mesta do Posavja, je precej industrije, ki je vezana na avtomobilsko industrijo, kjer s prehodom iz, bi rekla, omazenih energentov na čisti električni del prihaja tudi do manjšega števila komponent, ki se vgrajujejo v te avtomobile in neposredno tudi manjša se obseg proizvodnje. Ne. Kakaj hujših posledic razen to, da se pač v letih, dve, tri leta nazaj to zmanjševalo za število zaposlenih, zdaj delodajalci zaradi pomankanja delovne sile na tak ali drugačen način skušajo obdržati to bazo. Ne. Omenili ste zelo širok spekter delovanja, vi ste koordinator praktično za celo jugovzhodno Slovenijo. Koliko imate članov? Ja, v tej regiji se članstvo, ki je dejansko živa stvar, saj se ljudje upokojujejo, na novo zaposlujejo, prezaposlujejo, niha med letom. Tukaj se vrti neka stalnica med 7500 in 8000 članov. No. Zelo dobro poznate razmere. Kateri so zdaj ključni problemi delavstva v naši državi v tem trenutku? Kot sem že pri prejšnjem vprašanju vam delno omenil, pomankanje kadra in s tem posledično tudi preobremenjenost. Res, da je v lanskem letu stopil veljavo odredba o beleženju delovnega časa, vendar po eni strani tudi sami delavci želijo, tam, kjer so plače lepo urejene, kjer so za delo preko polnega delovnega časa poplačani. Delavci zamižijo in delajo tudi več, saj definitivno hodijo na šiht zaradi tega, da zaslužijo, da si standard zvišujejo. So pa firme, kjer pa so plače na nivoju pač zakonskem, kjer jih morajo imeti, tam pa pride večkrat do takih težav, ker se dela preveč, ker je premalo kadra. Torej, nekako kadrovski problem je tisti prvi, trenutno, ki izstopa. Trenutno izstopa, tako rekel. Tudi v jugovzhodni Sloveniji. Tudi v jugovzhodni Sloveniji, definitivno. Kakšen je vaš odnos, recimo, kot Zveze svobodnih sindikatov Slovenije, področje jugovzhodne Slovenije, z delodajalci? Imate občutek, da ste enakovredni partneri? Lejte, zmerom je, na drugi strani je kapital, ki je močnejši. Ne. V firmah, kjer imamo organizirane sindikate in kjer imajo sindikati že tradicijo, tudi če se zamenja lastniška struktura ali tudi kak tuji vlagatelj pride, se stvari nekako jemljajo resno in smo dejansko resen socialni partner. Problem pa je v firmah, kjer se ljudje zberejo, skušajo organizirati sindikat, tu je pa potem vsaj v začetni fazi, dokler se ne vidi, da nismo neki revolucionarni, ki bojo zaprli, zrušili firmo, požgali firmo, ampak da skušamo s tem upozoriti tudi za njihovo dobro, da se neke stvari uredijo, da pač niso sankcionirane strani inšpekcijskih služb. Dejstvo pa je, ne, verjetno se boste s tem strinjali, da so tudi na tem območju jugovzhodne Slovenije številna podjetja, kjer je pa za delavce zelo dobro poskrbljeno, urejeno. Definitivno so. Ne. Sej paradni konji dolenske regije so tudi večinoma imajo poskrbljeno tudi za delovski razred. Res, da pride občasno do kakih trenj, ne zaradi tega, ker ne bi bile stvari lepo zapisane, urejene, da se ne bi izvajale, ampak pri prenosu informacij, recimo iz kadrovske službe ali pa pri deljenju nalog med višjim menedžmentom pa do middle managementa, tu pa prihaja do, bi rekel, gluhega telefona in mogoče tudi pomankanje znanja delovnopravne zakonodaje pri določenih vodjih, ki potem stvari zapeljajo po svoje, vendar z dialogom potem stvari le uredimo nekako. Imate veliko, bom rekel, izkušenj v delovanju na sindikalnem področju. Katere panoge so recimo bolj izstopajoče, problematične, da je več izzivov kot v primerjavi z drugimi? Definitivno so to storitve. Tu je še najbolj izpostavljeno pomankanje kadra, ker pač, če imaš gostilno restauracijo odprto, če delaš z dvema osebama, je definitivno pritisk na zaposlenega bistveno večji. Gradbeništvo, tu so
pač sezona gradbeništva sicer več ni od marca do novembra, ampak je praktično glede na to, da so vremenske razmere če dalje bolj ugodnejše, celoletna, tako da ni več tistega koriščenja ur ali pa zimskih ur ali pa deževnih ur. Ne? Praktično se vse dni dela. Tako da tu prihaja precej tudi do trenj. To so v glavnem te dve stvari. Gostinstvo, storitve od gostinstva, trgovine, pa tudi gradbeništvo. So tiste stvari, ki najbolj izstopajo. Veliko se gibate na terenu, se srečujete s člani, ste v kontaktu. Kaj vam povedo? Je recimo razlika, kakšne mlajši člani gledajo na stvari drugače, kot mogoče starejši, ki imajo še par let do upokojitve? Zdaj ne bom ločil, da bih po letih starejši, mlajši. Ne? Bolj tisto z daljšim stažom v družbi, pa s tistim, kot, ki je kot prišel, začetnik v firmo. Ne? Kljub temu, da tudi zdaj že, glede na to, da je pomankanje kadra, se tudi zdaj 40-letniki in naprej začnejo seliti, kar je bilo včasih praktično nezanimljivo. Ne? In tu je, ne vem, tist nekdo, ki je z izkušnjami, pa mogoče izobrazbeno nižji nivo, pa ga pride nadomeščati ali mu pa biti nadrejeni nekdo, ki je mlajši, z manj izkušnjami, tu večkrat prihaja do trenja. Ne? Ali pa, ne vem, v kost je delavcev, ki je v firmi in firmo raste in pride nekdo vmes, ki pa pride sam za zaslužkom. Ne? Tu je največkrat konflikt. Ne? Ne samo starejši, mlajši, ampak ne vem, najizkušen delavc. Po vašem mnenju, kje menite, da so razlogi, da je nekako družba razdeljena? Ne? Eni zelo podpirajo sindikalna gibanja in tudi vaš sindikat, katerega ste vi predstavni, kateri so pa odločno proti sindikalnemu gibanju. Ja, gledajte, zdaj odločno proti so mogoče nekateri, ki so imeli v preteklosti slabe izkušnje s sindikatom. Morate vedeti, da je v tam v tisti hujši krizi leta 2009 je šlo kar nekaj firm v naši regiji, ki so šle v stečaj. Pač ljudje so bili ali iz tega stečaja niso bili poplačani. Pač prvi, ki je mogel stopiti pri ljudi, je bil sindikat. Ne? Zdaj, obljubiti, da bojo dobili denar, je bilo utopično, ker če bi bilo vse ok, tudi firma ne bi šla v stečaj. Ne? In tu so nekateri jezni na sindikate, da niso nič naredili, niso preprečili stečaja, kar je pač biti teoretično možno, saj ne mora sindikat zapravljati denara družbe. Potem nekateri, bi rekel, tisti, ko se spoznajo na delovno pravno, bi rekel, Google pravniki, ki pač tega ne rabijo. Nekaterim je članarina previsoka. Take variante imamo. No. Torej, različno, da rečeva, življenjska vprašanja. Ja. Ali vas kot izkušenega sindikalista preseneča, da je v zadnjem obdobju je toliko stavk, da je sindikat toliko ukrepil svoje delovanje, različne sindikalne centrale? Definitivno me ne preseneča, da je sodstavke, ki tudi, zdaj bo spet mogoče kdo, ki me posluša iz realnega sektorja ali pa član iz realnega sektorja, da zagovarjam javni sektor. Daleč od tega, javni sektor je od tistega famoznega ZUJF-a bil vedno potlačen, kar se tiče plač, tako da so tudi v javnem sektorju delavci, ki so na nivoju minimalne plače ali pa z osnovno plačo celo daleč potem. Ne? Tako da tu ne razumem države, ki po eni strani, ne rečem, da napačno naredila, ker minimalne plače je pač tisti minimum, ki ga mora vsak delav zaslužiti, ampak ni spremljala te stvari. Ne? Tudi malo kritike na ZSS oziroma naše panočne sindikate, ki z osnovnimi plačami po kolektivnih pogodbah večinoma še daleč zaostaja za minimalno plačo. To tudi zahteva, ki je bila izpostavljena in se tudi določene parlamentarne stranke trenutno nagibajo k temu, da bi se predpisala, da je minimalna plača prvi plačilni razred najnižjega tarifnega razreda.
In če skleneva ta aktualen pogovor za praznik dela, vas bi nekako vprašal takole, ali menite, da je delo kot vrednota naše družbe ustrezno ekonomsko vrednoteno v tem trenutku? Menim, da še zmerom ne. Tako sindikati kot delodajalci že sigurno 10 ali celo več let se skušamo dogovoriti o spremembi plačnega modela, ker sami vidimo, da je razvrednotenje vsaj v tem nižjem delu formalnega izobraževanja prineslo do tega, da je pač treba ovrednotiti delovno mesto, ne pa samo izobrazbo. In ta plačni model se že pogovarjamo, analize so bile delene od inštitutu ekonomskega in primerjave s tujino, tu definitivno bo treba stopiti skupaj. Vendar takoj, ko se neka stvar predlaga, je na drugi strani problem, ker če ti posežeš plače, definitivno ne moreš drugače, kot da povečaš maso plače. Vse, pač tudi delodajalsko stran najbolj bojijo tisti dodatki, ki jih sindikati zadržujemo, to je plačan odmor za malico, dodatek na delovno dobo, ki je tudi že precej modificiran za delovno dobo pri zadnjem. Vse te stvari bi oni dali v osnovno plačo, vendar pač dokler to ne bo dejansko zakonsko regulirano, jaz mislim, da sindikati pri tem ne bomo popuščali. Torej še kar precej izzivov je, pred obemi stranimi. Pred obemi stranimi, ne? Ampak ko eno izziv rešiš, se že 3-4 novi odprejo. Ne? Igor Iljaš, koordinator območne organizacije Zveze svobodnih sindikatov Slovenije za Dolenjsko, Belo krajino, Posavje. Hvala lepa za ta aktualen pogovor na praznični dan in vse dobro vam želim. Hvala tudi vam na povabilo. Vam cenjene in cenjene pa lep večer še naprej in srečno. Thank you.